Objemanje dreves je tudi čisto skladno z odlokom o začasni splošni prepovedi gibanja in zbiranja, če tole počnemo v domači občini. Odlok je nekakšen pravilnik, ki se ga moramo državljani držati. In jutri bo začel veljati nov. Tako se bomo od polnoči v občini prebivališča v parkih in na prostem, če bomo seveda upoštevali varnostno razdaljo, lahko ukvarjali z oblikami rekreacije, pri katerih smo sami. Lahko bomo tekli, kolesarili in celo igrali golf. In objemali drevesa, seveda. Še vedno pa ne bomo smeli objemati igral. Prav tako se lahko od jutri naprej lotimo športov, pri katerih se ne dotikamo drugih ljudi. Igrali bomo lahko na primer tenis ali badminton, obiskali balinišče, a tam še vedno ne bomo mogli spiti malinovca. Nogomet, rokomet in drugi skupinski športi pa so še vedno prepovedani. Že danes, ko velja še stari odlok, pa se lahko brez strahu lotite vaj, ki jih je pripravila naša odlična alpska smučarka Ana Bucik. V teh dnevih najbolj pogrešam svoje prijatelje in pa širši krog družine in pa seveda sneg, pa tudi morje. Tako da upam, da bomo do poletja že lahko kam ušli. Zdi se mi zelo pomembno, da ko smo več doma, vseeno ohranjamo nek ritual in imamo nek načrt, kaj bomo tekom dneva, tedna naredili. Tako da jaz si vsak dan zjutraj ob eni dobri skodelici kave pripravim načrt za dan in potem skušam čim bolj slediti. V teh dnevih skušam ta dodatni čas izkoristiti za nekatere vaje, za katere si mogoče včasih ne vzamem toliko časa oziroma tega časa zmanjka. To so predvsem vaje za razgibavanje, torej za raztezne vaje, joga. In na ta način skušam svoje telo čim bolj regenerirati in pripraviti na nove napore. Doma sem si uredila tudi tak mini fitness, kjer lahko vzdržujem moč, da bom potem pripravljena na vse smučarske treninge. Za vaje koordinacije ne rabite nič več kot samo žogo in en zid, pa da vidimo. Vedno se najraje gibam v naravi, zato vsak dan izkoristim za sprehod ali tek po gozdnih potkah, kjer sem res sama in uživam v prelepi naravi.